To je kamenska peč Tema, ki ima tanjšo oblogo kamna. Lahko jo dobimo v barvi peščenjaka, v barvi lojevca, ali pa tole je naravni beli kamen iz Portugalske. Ima lito železna vrata, ki se vam z leti ne bojo skrivila. Potem ima to sekundarno kroženje zraka mimo stekla in lito železne vitalne dele. Priključek na dimnik je lahko zgoraj ali zadaj, pa noter ima potem zadaj tudi priključek za zajem zunanjega zraka in zrake odpiramo pa na tej točki.